Zveza društev gluhih in naglušnih Slovenije si prizadeva za priznanje slovenskega znakovnega jezika kot uradnega jezika gluhih v ustavi. Poudarjajo tudi pomen videoslovnice tega jezika, zato so odprli vrata svoje hiše slovenskega znakovnega jezika, kjer so ves dan potekale različne dejavnosti z namenom ozaveščanja o slovenskem znakovnem jeziku. Predstavili smo pravljice, igrice v znakovnem jeziku, predstavili šolo znakovnega jezika in tudi imeli so možnost si ogledati film o gluhoslepih. Na ta način poskušamo približati osnovnošolcem in vrtčarskim otrokom, kako lep je lahko slovenski znakovni jezik. Mi smo razvili 5-stopenjski program učenja znakovnega jezika in ga ponujemo javnosti. Beležimo pa tudi velik interes, predvsem pa srednjih šol. Tudi na srednjih šolah se pojavlja izbirni predmet znakovni jezik in to nas zelo veseli. Torej, prisotnost gluhe osebe ali v gluhi skupnosti ali službeno je pravzaprav za razvoj znakovnega jezika nujno potreben. Brez sprotne uporabe znakovnega jezika je žal pridobljeno znanje zelo hitro izgubljeno. Novi tolmači, udeleženci tečajev slovenskega znakovnega jezika in ostala širša javnost lahko znakovni jezik utrjujejo tudi preko spletne TV. Meni se zdi pomembno, da ko govorimo o dostopnosti in ko imamo najprej seveda veljavno sprejete zakone in dejansko potem različne dejavnosti, ki potekajo od šole, tečajev znakovnega jezika, izdajanja knjig, zagotavljanja dostopnih spletišč osebam z okvaro sluha, vse to se mi zdi, da so dejavnosti, ki jih na koncu v nekakšen mozaik združimo na spletni televiziji. Ker tukaj pravzaprav je mesto, ki, torej spletna televizija je lahko kot učni pripomoček za tolmače, za konec koncev tudi uporabnike tega jezika. Po drugi strani pa je to eno informativno mesto, kjer lahko zainteresirani dobijo najrazličnejše informacije. Naš najvišji namen pa je seveda tudi ta, da se gledalci lahko učijo znakovnega jezika. Zraven pa dodajamo tudi podnapise in zvok, tako da tisti gledalci, ki imajo vsaj kakšen ostanek sluha, lahko tudi poslušajo, torej vadijo tudi poslušanje in pa seveda s podnapisi usvajajo slovenščino. Spletna televizija je torej mesto, kjer se lahko slišeči seznanijo z znakovnim jezikom. Osebam z okvaro sluha pa nudi tudi prostor za ustvarjanje in delo. Moramo se zavedati, da osebam z okvaro sluha izobraževalne ustanove za področje medijske produkcije niso bile dostopne. Tako da smo pravzaprav ljudi sprejeli, izobrazili in usposobili za delo in imamo danes tako gluhe snemalce, montažerje kot tudi novinarje, napovedovalce. Tako da je pravzaprav tukaj dela eno krasno uredništvo, kjer se mešajo tako gluhi, naglušni, slišeči in je tudi delovno okolje za nas zelo izobraževalno. Ne? Tudi tukaj se pravzaprav vsak dan učimo drug od drugega. Spletna televizija takrat ustanovljena mogoče kot ena dobra ideja, ki pa danes postaja ena zelo lepa zgodba. Z namenom informiranja in nudenja strokovne pomoči deluje tudi Svetovni center Tehnično-informacijska pisarna. Namen Svetovnega centra je pomoč osebom z okvaro sluha. Se lahko dogovori za osebni stik z različnimi strokovnjaki, ki sodelujejo z nami, tako socialnim delavcem, psihologom, pedagogom, zdravstvenikom, pravnikom. Lahko pa tudi pokličejo preko telefona in prejmejo informacije po telefonu. Če pa želijo, lahko pridejo tudi k nam v tehnično-informacijsko pisarno, kjer si lahko pogledajo in preizkusijo različne tehnične pripomočke, ki so na voljo v Sloveniji in jim potem mi usmerimo k določenemu dobavitelju, ki ta tehnični pripomoček, za katerega se oseba odločila, tudi prodaja.
Dan odprtih vrat je bil le eden od dogodkov zveze, ki jih organizira ob različnih mednarodnih dnevih. Dogodki se bodo nadaljevali vse do Dneva slovenskega znakovnega jezika 14. novembra 2018, ko bodo v Državni zbor vložili pobudo, da se 11. člen Ustave Republike Slovenije dopolni slovenskim znakovnim jezikom kot uradnim jezikom gluhih.